Ste lastnik stanovanja v večstanovanjski stavbi? Se vam zdi upravljanje te stavbe zadovoljivo? Zbori etažnih lastnikov so zelo pomembni, zato se jih udeležujte. S tem lahko ključno pripomorete k boljšemu upravljanju vašega imetja. Za več informacij pa poglejte oddajo Moj dom. Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Moj dom. Danes bomo govorili o temi, ki zadeva skoraj vsakega prebivalca Slovenije, upravljanje večstanovanjskih stavb. V blokih in večstanovanjskih hišah živi več kot polovica Slovencev. Vsak mesec plačujemo stroške upravljanja, rezervni sklad, obratovalne stroške. Ko nekaj ne deluje, ko dvigalo stoji ali ko je streha dotrajana, pa se vsi vprašamo, kje je upravnik. Njegove naloge določa stanovanjski zakon, a v praksi se pričakovanja etažnih lastnikov pogosto precej razlikujejo od zakonskih obveznosti. Ali je upravnik administrator, mediator, finančnik, krizni menedžer ali pa gre le za posrednika med lastniki in izvajalci? Zakaj so rezervni skladi pogosto prenizki? Koliko lastnikov sploh pride na letni zbor? Ali družbena omrežja otežujejo delo upravnika? In predvsem, ali je sistem upravljanja stavb v Sloveniji dolgoročno vzdržen? O tem se danes pogovarjamo s poznavalcem nepremičninskega poslov, upravljanja Mihom Rozmanom. Pozdravljen. Pozdravljeni. Miha, kaj so na splošno naloge upravnika? Naloge upravnika so zagotavljanje obratovanja večstanovanjskih stavb, seveda lahko tudi poslovnih stavb, ki so vezane na zakonska določila, pogodbe in pa voljo večine etažnih lastnikov, sprejeto s sklepi na zborih etažnih lastnikov in po drugih načinih odločanja. To pomeni, Miha, da dejansko res upravnik mora skrbeti, da je urejena požarna varnost, da so ne vem kaj še vse narejeno. Tako je. Kar nekaj teh zadev je opredeljeno v predpisih, se pravi zakonskih, podzakonskih aktih. To so vse stvari, ki jih mora upravnik izvajati kot dolžnost. Ostale stvari so opredeljene v pogodbah, ki jih določeni etažni lastniki pri zboru sklenejo z upravnikom. Dostikrat se zgodi, da etažni lastniki potem zahtevajo od upravnika tudi določena dela, ki mogoče niso opisana v sami pogodbi o upravljanju upravniških storitev. Kaj je razlika med temi obveznimi nalogami in pa izbirnimi nalogami, tiste, ki etažni lastniki posebej hočejo? Ja, to, da so pričakovanja etažnih lastnikov večkrat ali pa velikokrat neskladna z dejanskim stanjem, je kar pogost pojav. Vse to je po eni strani razumljivo, to je le specifična dejavnost, v katero se nek povprečen uporabnik ne poglablja vsakodnevno, tako da je logično, da prihaja do teh nerazumevanj. Seveda zato je upravnik tudi nekako zadolžen, da tudi do določene mere te stvari poskuša pojasniti. Zdaj vsekakor je dolžen zadeve v okviru upravljanja stavbe izvajati, kot sem že povedal, v skladu z vsemi predpisi, ki se nanašajo na to področje in s pogodbo. Zdaj, realna slika na terenu pa je velikokrat precej drugačna. Ja, ljudje, zanimivo je, da ljudje ponavadi mešajo, ko dobi položnico za upravljanje in so na njej vsi stroški, ki se nanašajo na eno stavbo, se pravi ogrevanje, komunala, vzdrževalna dela in vse to. Potem je pa vsi obratovalni stroški. Tako, vsi obratovalni stroški in pa tudi investicijski najem. Potem je pa še strošek upravljanja upravnika in ponavadi je ta strošek, glede na vse te stroške, res minimalen. Naprimer, to se giba okrog 10 evrov
na mesec za upravniška dela, ljudje imajo pa v glavi, wow, koliko ogromno plačuje, koliko nam ta upravnik računa. V resnici upravnik dobi tistih bogih 10 evrov, bogih, no bomo tako rekli, se predogovorjeno. Ena najbolj pogostih, bi rekel, zmed je, plačujemo za upravnika 100, 200, 300 evrov. Levi delež te celotnega zneska predstavljajo pač tako imenovani obratovalni in tudi še nekateri drugi stroški, ki se pač mesečno, dnevno pojavljajo na stroški in to, na sami stavbi, in to so dejansko realni stroški, ki jih stavba in pač uporabniki povzročajo. Seveda upravnik je dolžan te stroške med etažnimi lastniki po določenih ključih razdeliti in to pač potem posredovati etažnim lastnikom. Ampak ena največjih, bi rekel, teh težav je velikokrat, kot sem že rekel, ta nerazumevanje stroška upravnika, vse se meče v isti koš in prihaja do nezadovoljstva. Raven se mi je porodilo eno vprašanje. Velikokrat se zgodi, da je določen strošek pade na lastnika, etažnega lastnika, kljub temu, če on tega storitve ni uporabljal oziroma se ni bila deležna njegovega dela stavbe, naprimer nekdo ima vhod zraven stavbe posebej in ne koristi dvigala, plačuje pa za stroške dvigala, ampak to dejansko je razdeljevanje po samem zakonu. Tako je, seveda. To bi bilo moglo biti tudi drugače dogovorjeno vse skupaj. Ja, upravnik je dolžan, te vsi ključi delitve so predpisani. Noben ključ delitve ni poljuben oziroma, da se ga upravnik izmišljuje, ampak jih je potreba upoštevati. To so vse zadeve iz predpisov. Seveda to, kar omenjaš, je zelo pogosto, ja, tako. Sploh dvigalo ljudje nekako nimajo razumevanja za to, vkolikor dvigala ne uporabljajo, da ga je potrebno ravno tako plačevati, vzdrževati in tako naprej. Tukaj se gre v bistvu za možnost uporabe, ne za dejansko uporabo. In vkolikor objekt to, naprimer dvigalo ima, so pač, vkolikor ne obstajajo neki drugi dogovori kot naprimer pogodba o medsebojnih razmerjih, kjer se neke take zadeve dodatno opredelijo, so pač vsi uporabniki dolžni plačevati te stroške. In to je kar pogosta dilema med etažnimi lastniki, zakaj bi neke stvari plačevali, ki jih ne uporabljamo. Seveda, ker dejansko so oni solastniki na teh skupnih prostorih. Tudi če ima nekje drugje vhod, je on solastnik tistih prostorov tam. Zdaj pa, če gremo naprej, kje se pa konča ena odgovornost upravnika, se pravi, ker tukaj vsi kažejo s prstom, upravnik ni nekaj naredil, upravnik bi to moral narediti. Kje je tisto, do kam upravnik lahko poseže, kje se pa ta odgovornost začne prenašati na same etažne lastnike? Ja, v osnovi je upravnik odgovoren, kot smo že povedali, se pravi za vse tiste s predpisi določene zadeve in zadeve opredeljene v pogodbi. To se je treba striktno teh zadev držati, plus seveda izpolnjevati voljo večine etažnih lastnikov preko, se pravi, zborov, sprejetih sklepov in ostalih, se pravi, legitimno dorečenih zadev. Se pravi, če upravnik opozarja, naprimer, se je že zgodilo, da je nekdo ni spoštoval požarne varnosti, se pravi, na hodnikih je sušil perilo ali pa je imel v marcu na hodniku. Se pravi, koliko lahko tukaj upravnik daleč gre, da to zadevo reši? Ja, upravnik je dolžan v bistvu opozarjati na te zadeve. Seveda v okviru svojih pristojnosti narediti vse, da se ta zadeva prepreči oziroma uredi. Zdaj seveda pa ta pristojnost ni neomejena. Na koncu koncev je upravnik še vedno deluje v imenu etažnih lastnikov in etažni lastniki so tisti, ki morajo za te zadeve na koncu poskrbeti. Ni zdaj, da je absolutna odgovornost oziroma samo na upravniku. Tako, sej on lahko upozori, umakniti je treba, če človek noče umakniti, pač ne more nič, ne more on prisiliti do ušesa, da moš pa to narediti. V praksi se dogajajo razne zgodbe, tako da so to lahko težavne zadeve. In
tukaj so pričakovanja potem tistih, ker vedno imamo v takih primerih hitro dve poziciji, se pravi nekateri recimo kršijo v tem primeru, tako kot omenjaš, neke predpise, nekateri pa zahtevajo to, a ne, in včasih so te zahteve, a ne, bi rekel, težko rešljive, ne, sploh s strani upravnika, ne, če se z neko zadevo ukvarja inšpekcija za pač določeno področje, a ne, je stvar na njih, da zadevo razrešijo, a ne. Upravnik je v tem primeru nek vezni člen oziroma prenašalec dejansko teh informacij, a ne. Dejansko, kakor razumem, če nekdo primer krši motenje noter v samem Hišni red, recimo. Hišni red in mogoče policija, ne, mogoče, če ne spoštuje požarne varnosti, požarni inšpektor, a ne. Dejansko so druge ustanove, niti upravnik tisti, ki bo zdaj šel pa trkal na vrata pa grozil, lahko da dopis, lahko to, ampak tukaj se njegove pristojnosti končajo. Ja, to so zelo delikatne zadeve, ne. To je seveda za vse te omenjene zadeve obstajajo pristojni organi, a ne, in seveda nekatere stvari se lahko skomunicirajo oziroma prenesejo preko upravnika, ampak bistveno pri tem je povedati, da sam rezultat, razplet teh zgodb, takih in drugačnih, pa ni vedno oziroma malo kdaj konkretno odvisen od upravnika. Miha, prišla sva do odmora, dragi gledalke, dragi gledalci. Vzeli si bomo nekaj minut in se vidimo po odmoru. Hvala. Dragi gledalke, dragi gledalci, spet smo zdaj v oddaji Moj dom, z mano Miha Rozman, poznavalec upravniške stroke. Miha, prej sva se pogovarjala glede teh, do kam upravnik sploh lahko seže s svojimi pooblastili, kako lahko rešuje probleme, ampak nekaj pa je, a ne? Nekaj se morajo zavedati etažni lastniki, da skrbijo, oni so lastniki svojega doma, oni so najbolj odgovorni za to, da vse skupaj funkcionira v tem domu tako, kot mora, a ne? Ja, res je. Zdaj, kar se zdi meni ključno, ne, da se izpostavi, je to, da etažni lastniki se zavedajo tega, da so lastniki, ampak po mojem mnenju ne v zadostnih okvirih, ne. Vsi vidijo svojo etažno lastnino, se pravi konkretno stanovanje oziroma prostor, enoto, kakorkoli to imenujemo, premalo pa se mi zdi zavedanja, da so lastniki celotne stavbe, v celotnem obsegu, da so vse stvari njihove in da je treba za stavbo skrbeti kot celoto, ne samo za tistih svojih, ne vem, 50 kvadratov, kot znaša, a ne, stanovanje, ampak je stavba od temelja do strehe pač v njihovi lasti, a ne, in potrebno je skrbeti za celo stavbo. No, jaz mislim, da je ta zadeva zaenkrat še premalo ozaveščena med ljudmi, da ne rečem med etažnimi lastniki, ampak se pa zadeve spreminjajo, se mi zdi iz leta v leto je boljša situacija, da se to konec koncev tudi neka vloga upravnika, da ljudi na to opozarja in jih s tem ozavešča. No, saj ravno ena stvar je tudi, ki, a ne, stavbe, ko se starajo, dejansko se mora vlagati nazaj v njih, zato da se ohranja ta vrednost in da tisti denar, ki smo ga dali mi za stanovanje, dejansko reče, ta denar, tukaj je še moj stanovanje vreden ali pa še več, če se dvigajo cene. Ampak in tukaj imamo mi rezervni sklad, a ne. To je ponavadi, ta rezervni sklad je dostikrat največji vir ene napetosti tudi v sami stavbi, v sami tej skupnosti, a ne. A ne, zakaj ponavadi je vedno prenizek? Kaj se na primer zgodi, ko pridejo večje investicije, a ne? Fasada, streha, dvigalo, a ne. Pa ali so na primer tudi vprašanje, ali so stavbe v Sloveniji finančno podhranjene, a ne. Kako, Miha, gledaš ti na vse skupaj to? Bi rekel, da so podhranjene. Zdaj imamo na eni strani en kup starih, relativno starih stavb, ki so bile v preteklosti velikokrat neustrezno vzdrževane, ne. Seveda iz dneva v dan se še starajo, nekako rezervni skladi so vzpostavljeni, večinoma se je to tudi neka zakonska, ne neka, ampak zakonska obveza, ne, to okrog tega ni kaj dosti za razpravljati.
Potem imamo pa na drugi strani tudi novejše objekte, ki pa tudi niso vedno zgrajeni tako, kot bi morali biti, ne, v skladu z vsemi standardi in tako dalje. In zelo hitro se na objektu pokažejo zadeve, ki so potrebne po pravilu obnove večjih investicij in seveda vedno je praviloma problem finančna sredstva, ne, za te zadeve. Pa kako se rešuje pa to? Rečemo, če ni, naprimer, fasado je treba, streho je treba zamenjati, pušča, noter teče. Kako se pa te zadeve rešuje, če ni denarja? Ponavadi je zadeva kar dost, bi rekel, mislim, komplicirana. Lahko je težavna, ne. Najprej je treba etažne lastnike seznaniti, jih prepričati, kaj sploh potrebujejo, na kakšen način, ampak velikokrat je težava tudi v neodzivnosti samih akterjev, etažnih lastnikov, ne, tako da so že v samem štartu lahko, tako kot sem prej omenil, da ni tega zavedanja, ne, in je zadevo lahko tudi naporno reševati, ne. Vem, samo če denarja ni, kaj pa je? Mislim, zato obstaja. Seveda, kot prvo je, najboljši primer je, da se pač na podlagi teh načrtov, vzdrževanja in tako dalje pripravijo ustrezni finančni plani, ne, da se z večinsko voljo konkretne zadeve opredelijo, tako časovno kot finančno, in se rezervni sklad dvigne, ne, v skladu z pričakovanimi stroški. Potem preteče nekaj časa in se poskuša nabrati čim več teh lastnih sredstev za določene investicije, ne. Kolikor to ni možno ali pa vsaj delno možno, seveda obstajajo tudi druge stvari, kot so enostavno, kot so posojila, kjer pa se lahko zatakne, ne. Za posojilo je potrebna ustrezna sklepčnost etažnih lastnikov, in v kolikor prihaja do tega, da nek del etažnih lastnikov že v osnovi ni naklonjen nekim delom, ne, za kar je recimo za izvedbo fasade, recimo, kar zadostuje večina 50% plus, ne, v nasprotju s tem za, ne vem, pridobitev posojila na bankah je potrebno 100% soglasje in tukaj lahko nastane težava, ne. Če ni 100% soglasja, imamo še kakšen vzvod? Ja, obstajajo tudi še druge zadeve, nekako neformalno odkupi terjatev, ne, to pomeni, da se izvajalci, ne, potem, ko že pride do tega, izbrani nekako zavežejo oziroma ponujajo tudi možnost prodaje teh terjatev, tako je, ne, in da se na ta način ta zadeva zapelje, ampak kljub temu je še vedno potreben nek sklep in sodelovanje etažnih lastnikov. To zadevo se da dosti olajšati, ampak ni pa enostavno na trgu najti takih izvajalcev, ne, da so pripravljeni na tako. Kaj se pa zgodi, naprimer, če nekdo se dvigne rezervni sklad, potem seveda breme toliko večji mesečni. Kaj se zgodi, če nekdo ne plačuje? Ali to pa ostali morajo plačati, ali kako? Zato obstajajo vzvodi, ne, zato poskrbi upravnik, ne, upravnik tako ali tako že po pogodbenih obveznostih, pa tako, kot smo že rekli, tudi zakonskih, je dolžan te zadeve tudi terjati, ne, seveda. Zdaj sama uspešnost terjatev je tako kot pri vseh ostalih. Ja, danes sem hodil reči, koliko časa pa to traja, to sodišča so Čisto odvisno, to so čisto, bi rekel, specifični individualni primeri, so večina stvari se reši prej ali slej, seveda obstajajo pa tudi zadeve, ki se vlečejo v nedogled oziroma niti se ne rešijo nikoli, ne, ampak mislim, da to ni neka skrb, ki bi mogla etažni lastniki preveč skrbeti. Prav procentualno tu ni veliko tega? Ne, tega ni veliko, ne, seveda. To so, seveda obstajajo v sistemu vzvodi na načine, da se te terjatve prej ali slej poravnajo, no, tako da ni to neka pogosta in zaskrbljujoča, neurejena situacija, no. Zdaj pri samih adaptacijah in to ohranjanju vrednosti, zdaj veliko se pogovarjamo o energetskih sanacijah in subvencijah, ki jih daje Ekosklad. A je to, kako pa gledamo z birokracijo, a je to nekako, to ponovadi upravnika, kdo to ureja? Ja, seveda, te zadeve nekako, vsaj delno so že zadeve vključene v osnovna redna dela, ne, so pa tudi potem zadeve stvar dogovora, ne, mogoče kot neka dodatna dela, ki se pač
opredelijo z dodatnimi dogovori. Je vsekakor v tem primeru je to tudi za upravnika, ne, če se gre v neko tako stvar, je to kar veliko nekih dodatnih, se pravi, opravil, skrbi in tako naprej. Ja, se zavedajo etažni lastniki, koliko mora upravnik ene energije vložiti v to, da to uredi? Po večini ne. Zdaj, tako ali tako upravnik zadeve večinoma pelje samostojno, suvereno in tako naprej, niti ne poroča vsak dan. Tako da je pa se razume, kako je nekdo z neko stvarjo ni seznanjen, jo praviloma niti ne zazna. Ravno to sem hotel reči, da dostikrat mogoče se ljudje, etažni lastniki sploh ne zavedajo, koliko enega dela energije vloži upravnik v to, da se to ena stavba funkcionira, in mogoče, da tisti stroški, ki jih oni plačujejo, mogoče sploh ne zadostujejo za vse te ure, kar upravnik vloži v njihovo hišo, in potem pride do marsikdaj do kakšnih nerazumljajočih se situacij, ko hočejo od upravnika še več, ali pa rečejo, se ta upravnik pa nič ne dela. To se največkrat dogaja zdaj, če se gremo na to, da se zdaj s pojavo teh novih družbenih omrežij, kjer etažni lastniki delajo svoje skupine, in tam se marsikaj pogovarjajo. In potem tam nekdo nestrokovno nekaj reče in potem se vsuje plaz enih kritik in vsega tega na upravnika. Ampak bi jaz to temo pustil za najen tretji del najinega pogovora, tako da, ker je zelo pereča tema, in tudi zanimiva za naše gledalce. Tako da, dragi gledalke, dragi gledalci, se vrnemo po odmoru in imamo res zanimivo temo. Hvala. Dragi gledalke, dragi gledalci, spet smo nazaj v oddaji Moj dom, z mano še vedno Miha Rozman, poznavalec stroke upravljanja. Začela sva z družbenimi omrežji. Evo, danes imamo od Facebooka, se pravi Viber, WhatsApp. To so ena omrežja, kjer se stanovalci nekako zgrupirajo in naredijo te omrežja, potem pa se tam začnejo debate, kdo je, kaj ni, kako je. Kako gledaš, Miha, ti na te omrežja, na te skupine? To je praktično danes neizbežen pojav. Zdaj, seveda, etažni lastniki po večini, verjamem, v dobri veri, v mislih na neko dodano vrednost, se zelo hitro zgrupirajo v razne te skupine, v katerih se pa zelo hitro pokažejo tudi pomanjkljivosti. Zdaj, na terenu se dogaja marsikaj. Te neformalne debate med etažnimi lastniki velikokrat pripeljejo do nezadovoljstva med njimi samimi. Zdaj, velikokrat se pokaže, da grejo zadeve v napačno smer, da se na podlagi nepreverjenih, neresničnih informacij razplantijo razne debate. In dejansko med etažnimi lastniki, namesto da bi pripeljali do neke razjasnitve situacij, pojasnitev, nastaja ali pa se sproža v bistvu neka negativna energija in neko zastrupljeno stanje, kar se pa, tako kot omenjaš, zelo velikokrat potem nanaša na upravljanje stavbe oziroma na samega upravnika. Ker največkrat v teh skupinah ni noter prisoten tudi upravnik, kateri bi dejansko lahko razjasnil dejstva in vsem dal, ampak se med sabo, in to se potem zelo lahko zaplete. Upravnik je vsekakor dolžen ljudem, se pravi svojim strankam, podajati odgovore, pojasnitve, odgovarjati na vprašanja, ampak tukaj je zadeva mišljena v okviru formalnih komunikacijskih kanalov. Zdaj, to se ve, kaj je to. Se pravi, to so elektronska sporočila, telefoni, pisna sporočila, oglasna deska in tako naprej. Zdaj, upravnik mora biti za to dostopen, mora podajati tudi na odgovore, tudi na kritike, tudi na očitke, to je dejstvo.
ampak s pojavom teh omrežij prihaja skozi bolj do tega, da etažni lastniki iščejo odgovore na ta vprašanja, na te dileme po napačni poti. Se pravi, medsebojno, medsebojno, tako je. In prihaja do dezinformacij in zgodbe grejo v napačno smer. Po izkušnjah iz poročanja s terena je velikokrat prihaja do neverjetnih zaključkov. Realna situacija je pa lahko popolnoma drugačna. So prišle že situacije, ko je nekdo izmed etažnih lastnikov hotel svojo korist nekaj narediti, in dejansko je sprožil eno, bom rekel, problem oziroma eno neresnico na družbenih omrežjih, zato da bi diskreditiral upravnika, on pa svojo voljo lahko mogoče tudi kje, da dobi kakšnega izvajalca, s katerim se je kaj zmenil, kaj tazga in pa te zadeve. Ja, tudi to je teoretično možno. Zdaj, to zgolj na konkretnih primerih je tudi to težko izpostavljati. Seveda pa v okviru teh skupin je veliko zadev, ki ne koristijo dejansko etažnim lastnikom oziroma uporabnikom, kljub temu, da si želijo verjetno v osnovi, da bi bila to neka dodana vrednost, ki pa se na koncu izkaže, da ni. Zdaj, je pa problem mogoče v tem, ali to etažni lastniki pravočasno zaznajo, ali jih ta zadeva dviguje oziroma jim pripomore k boljšemu stanju, ali pa jih po domače rečeno zastruplja v nekem negativnem okolju. Zdaj bomo tako rekli, edini ta pravi legitimna stvar je zbor lastnikov. Tam pride upravnik, razjasni, predstavi, razloži, če je treba, odgovori na vprašanja. Ampak težava je to, da se samih zborov lastnikov ne udeležuje. Koliko je to sploh udeležbe? Ja, nažalost je res tako. Zdaj v nekih zadovoljivih okvirih mogoče na zbor etažnih lastnikov v povprečju prihaja tam do 1/4 etažnih lastnikov, če jih, da se zbere sklepčnost zbora, to je že nekaj, kar smatrano kot velik uspeh. Zdaj so seveda tudi 100% udeležbe, ampak to je ponavadi v nekih manjših objektih s parimi enotami, kjer se pač ljudje mogoče malo bolj zavedajo, pa tudi ni tazga problema to dobiti, ampak po večini, se pravi, večjih objektov, sploh tukaj lahko se izpostavi še novejših objektov, je ta zainteresiranost za to zaskrbljujoče majhna. Ker pa ni okej, ker pač zbor etažnih lastnikov je v bistvu ena od glavnih, da rečem, funkcij ali pa možnosti, da se etažni lastnik kot posameznik lahko vključuje v samo upravljanje stavbo s premoženjem in je v bistvu škoda, da je zadeva taka, kot je. Saj vemo, danes, Miha, ljudje nimajo časa, zbor lastnikov tudi se samega upravnika ne more jih delati v Bosni, že tudi on ima svojo službo, svojo družino doma, svoj dom, kjer bi se rad odmaknil od svojega dela, ki cel dan dela, in ljudje pač ne grejo, zaupajo mogoče tisti peščici etažnih lastnikov, ki so malo bolj aktivni, samo se pravi, tukaj lahko pride do zlorabe, da ta peščica, tisti, ki pa tudi potem upravljajo s temi družbenimi omrežji, lahko vplivajo na napačen način na te neaktivne lastnike. To je kar pogost pojav, seveda. Sama aktivnost imaš popolnoma neaktivne, imaš nekak delne aktivne, pa imaš lahko, tako kot praviš, zelo aktivne. Zdaj, kakšna je pa ta aktivnost, je pa spet, že sama aktivnost ne pomeni, da je to nekaj okej. So etažni lastniki, ki zgledno, dobro, konstruktivno sodelujejo, so pa tudi med temi aktivnimi tudi pač ljudje, ki zadeve vidijo po svoje, jih na svoj način interpretirajo, razumejo in tako naprej, in tam prihaja lahko do, in problem nastane, da je to res samo posameznik oziroma peščica, ki je edini aktivni na objektu in ostali se ne zanimajo, in tukaj je
lahko pride do kočljivih situacij, a ne, na relaciji upravnik, etažni lastniki pa tako naprej. Ja, ker na koncu pa si rečejo, upravnik je tako že v narekovajih neki en nujno zlo, a ne, in on je tako je tisti, ki nam samo denar pobira in ljudje nima zaupanja, čeprav je upravnik lahko zelo dober in potem grejo zaupati enemu etažnemu lastniku, ker si mislijo, se on bo pa to naredil boljš, ampak mogoče so njegovi interesi drugačni in mogoče bolj gleda na nas, kakor pa na ostale in ljudje mu zaupajo. Zdaj pa, Miha, daj mi povej, eno tako provokativno vprašanje bom dal. Česa se danes upravnik bolj boji? A se boji družbenih omrežij, a se boji inšpekcije? Ja, ne. Mislim, če upravnik dela tako, kot mu narekujejo pač predpisi, pogodbe in vse ostale okviri, se praktično nima kaj biti iz svojega vidika in tudi glede objektov. Če so objekti preskrbljeni tako, kot je treba, če je poslovanje podjetja urejeno, praktično ne more imeti upravnik težav s tem. To se pravi, so večje zelo, kot razumem, družbena omrežja. Ja, ker tam tudi upravnik dobro dela. V zadnjih letih, ja, sigurno, v zadnje 2-3 leta je se ta razmah teh, skupin pa to še veliko povečal. Tako da prihaja res do, zdaj, kakor si rekel, ali se boji upravnik ali ne, to je težko reči, ampak sigurno je pa povzroča več sivih las, mogoče, kot pa neka skrb za neke nadzore oziroma neustrezno delovanje. A ne. Sigurno bi bilo boljše, če bi bil tudi v tej skupini noter tudi upravnik, da lahko razjasni in potem bi bilo tudi bolj enostavno. Ne? Upravnik v skupini, se pravi, doseg te skupine imajo vsi etažni lastniki, tudi če so v službah takrat, in ko upravnik razloži svoj pogled, a ne? In tudi strokovno odgovori mogoče nekomu, ki je to prebral nek z umetno inteligenco, a ne, da bi bilo to mogoče veliko boljše, če bi sodeloval v teh skupinah tudi upravnik. A ne. Teoretično mogoče, ja, ampak v praksi je pa to skoraj neizvedljivo. Ne. Vsi poznamo delovanje teh skupin, ne. Te skupine so 24/7 odprte, odgovori, debate se sledijo neprestano, tako da na podlagi izkušenj sodelovanje v takih skupinah, razen nekih manjših, mogoče z nadzornim odborom, pa to je v bistvu s strani upravnika verjetno nemogoče, ne, ker podajati odgovore, pojasnila na vse te zapise, ki se lahko pojavijo v eni temi, je praktično nemogoče. Je pa nekaj, tudi upravniki niso zmeraj najbolj sveti, a ne, bom rekel, tako pošteni ali pa dobri, a ne, tudi slabi upravniki so, vedno je tako, a ne. In tukaj tudi si ti, Miha, še že parkrat na kakšen zbor lastnikov, kjer si pomagal etažnemu lastniku, da je pač uveljavljal tiste pravilne stvari, ki so, a ne. Tako da, evo, dragi gledalci, če o tem je kdaj probleme, ni problema, se obrnete na nas, vas bomo povezali tudi s kakšnim strokovnjakom, ki vam bo povedal, kako zakon pravilno deluje. Danes smo prišli pa do konca. Miha, hvala za udeležbo v studiu. Se priporočamo, da še kdaj prideš, da s svojimi nasveti pomagaš našim etažnim lastnikom. Hvala tudi vam za povabilo. Lep pozdrav. Lep pozdrav.